smo za kosilo makarone, sem vse pojedel. Ker solate pa nisem zato vzel, ker mi ni dobro. Čeprav za kosilo starši plačajo okoli 3 evre, na krožnikih včasih tudi kaj ostane. V sklopu projekta Hrana ni za tja en dan, učenci ostanke tehtajo. Mi smo imeli, koliko hrane v šoli ostane, zato da smo videli, koliko približno zavržemo, pa kako bi lahko to izboljšali. Najmanj imajo radi solato. To je slabo, zato ker je solata zdrava. Ostanke hrane z šole odpelje podjetje, ki jih predela v plin, to pomeni, da jih reciklira. Nekatere ostanke pa lahko recikliramo tudi sami. Sedaj le pripravljamo polentno pico. Včeraj smo imeli za kosilo polento in iz ostale polente bomo danes naredili. Polentna pica je malo bolj zdrava, ker navadna pica, zaradi tega, ker nima testa, ampak ima polento namesto testa. Letno za nakup hrane na osebo porabimo okoli 1000 evrov, v smeteh pa je pristane kar 1/6, torej 163 evrov. Zato je bolje, da kuhamo iz tistega, kar imamo, ne pa da kupujemo vedno nova živila. Na polentno pico lahko damo vse, kar nam ostane v hladilniku. Ko kuham sam, pojem malo več, ker sem to skuhal sam in mi je škoda, da bi hrana ostala. Dober in premišljen tek pa poskrbi tako za naš želodček, kot tudi za lepši planet.